To je Champ stojnica in nahaja se direktno pred Champion trgovino v City Parku. Danes bomo tukaj zbirali mačjo in pasjo hrano, jutar jo pa peljemo v zavetišče Gmajnice. Ura je mečkan čez dve, stojnica je že postavljena, mečkan hrane se je že celo nabral, imamo take hude plakate, poleg tega najjači point je pa tale plakat. Lej to sta mi sestra in pa Gaja pomagale pripraviti, najlepša hvala. Pričakujem kar nekaj ljudi, sem objavil tudi na Instagramu in TikToku, da bomo tukaj zbirali pasjo in mačjo hrano, gotovine pa ne sprejemamo. Tako da, nač, pojmo zdaj malo zbirati, ne? Izmed desetih psov, koliko misliš, da jih dejansko najde svojo pot iz zavetišča v srečen dom? Bi rekla, da upam, da vsaj pet. Štiri. Na žalost je odgovor ena. Vsak deseti pas najde dom. Ura je že tri, tole nam ne šiba to hitro, kot smo si zamislili. Jaz imam motivacijo, da zberem res čim več hrane, zato bom poklical eno osebo, ki mislim, da se lahko na njo zanesem. Čau, vid. Kje si, Andrej? A bi mi lahko za ene dve urci prišel pomagati? BTC City Park pred Champion trgovino. Lahko ja, za kva se bova šlo? Imam eno dobro idejo. Važi, ajde, uletim. Misliš, da doniril kdo? Ja. Bomo videli, koliko se bova potrudila midva, ko so zablokirala tlele v hodstvo. Res, ja. Da ne moreš iti mem, evo. Moreš iti mem. Ej, pej zdaj mem, da ne doniraš, ej. Dobar dan, gospoda, zbiramo hrano za živali v zavetiščih. Iz TikToka. Iz TikToka, tako, ja. E, to je to, stari. Car, uživaj. Lahko zmotam, ali zbiramo hrano za ljubljansko zavetišče, tako da dobar dan, gospodična, zbiramo hrano ali pa finance za zavetišče. Tukaj imamo, če boste slučajno kaj kupili, ste dobrodošli. Gmajnice, ja, poznata, no, ja, najlepša hvala, super. Domo. Prvi dve stranki. Dobar dan, lahko malo zmotam, zbiramo hrano za... Zbiramo hrano za ljubljansko zavetišče, tako da če bi... Tri rejection, so rede. It's okay, bro. Dobar dan, lahko malo zmotam. Da meni ne gre, to ne zameniva se malo. Jaz se moram malo cool down zdaj. O, ja, najlepša hvala. Najlepša hvala, ste prva donacija. Najlepša hvala, res, lep dan. Ta je bila pa šen. Ljuja, lahko mečkan zmotam. Dobar dan, lahko zmotam malo za mačke in za vse. Dobar dan, lahko mečkan zmotam. Lep pozdrav, lahko mečkan zmotam. Dobar dan, lahko malo zmotam. Že, lahko mečkan zmotam. Zdaj sprejamo in finance in denar. O, finance in hrano. Dobar dan, lahko mečkan zmotam. Ona je rekla, da ima ježo doma, pa da poje toliko mačkih piketov, da ne znese, da bi kaj prinesla. O, bože. O, super. Najlepša hvala. Ne bih najbolj zdrava, ampak... V redu je, kar kol je super. Bojo veseli. Evo, let je prebit. To je to, super. Prve v bistvu ste prve, ki ste se res vrnile, ki ste rekli, no, tako da najlepša hvala. Ok, malo smo pa že začeli. Jo, najlepša hvala. Hvala. Kepca. Bravo. Hvala ti. O, super, najlepša hvala. Bravo. Najlepša hvala. Tole je pa velika pošiljka. O, najlepša hvala. Evo, takole. Super, najlepša hvala. O, najlepša hvala, gospod. Hvala. O, najlepša hvala. Super, hvala. O, super. Kr, lahko, najlepša hvala, res. Hvala. Lepo se najte, punci. Čau. Ugotovili smo, da veliko ljudi nima časa, da gre po hrano in sam hoče, da denar, zato smo ga začeli zbirati tudi mi. Bomo pa v tem videu pokazali, kako ga bomo dejansko porabili v trgovini in vse dodali k naši hrani. Kaj mi ti vohaš? Kaj delaš ti? Stari, kaj smrdiš, ej. Se res smrdiva. O, vid. Dej, pa jaz sem videl prav vleč. Thank you. Najlepša hvala. Shit, olej ga mačkonca, ej. To je to. Drugače, za tiste, ki ne veste, čez celo leto je veljavna koda na spletni strani CHAMP10, s katero prehranite 10% tudi že na znižane izdelke, tako da tega ne smete zamuditi. Enač, ga spet nabirati. V redu. Let's go, idemo, ajde. Gremo. Kakšno imaš pričakovanja, vid?
Ja, zdaj se v eni uri pa pol smo en voziček nabrali. Ne? A gre na tri? Ja, glede na to, da je zdaj malo bolj pozna že ura, folk prija že šihta, gre v trgovino direkt, tako da jaz upam reči, da bova še en voziček pa pol nabrala. Sigurno. Vsaj. Pa še ta denar, da to vse kupimo, to bo pokal, čist. Moram reči, da sem zelo vesel, da sem se tukaj povezal z Vidom, tako da vsi, ki ga še mogoče ne spremljate, Vid Pintarič na YouTubeu, ima tak mečken drugačen kontent, hod v gore, spi v gorah, prečekirite nujno. O, najlepša hvala. Hvala vam. Super, najlepša super, hvala. Hvala. Vse, o, najlepša hvala. No. Hvala vama. Ja, dobar dan. Že, lahko mečken zmotam. Danes pa dobro. O, a je sploh treba kaj reči? Ja, ako. Ho, pa niste to valjda vse kuple. Ej, brez besed, res, najlepša hvala, hvala. Jovino. Petko, poklon, super, hvala. Poklon, bravo. Pravi čempion, nice. Ah, super. O, super, evo, najlepša, najlepša hvala. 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 Ura je 8 in po 6 urah zbiranja smo apsolutno mrtvi. Zbrali pa smo 257 evrov. Nerealna številka je, nisem si sploh predstavljal, da bomo toliko lahko. Zelo velik, ja. Jaz sem si mislil, ajde, 100 evrov max. Mislim, me je prav presenetal to. Res, res. Nač, predn pa razkrijamo, koliko smo hrane nabrali, ne, bomo šli pa še tole zapraviti v trgovino, da kupimo še za ta denar hrano, a ne? Kar 6 polnih vozičkov, pasje in pa mačje hrane. Vid, iskreno hvala iz srca, da si danes prišel mi pomagati. Mislim, da boljšega kompanjona iskreno ne bi tukaj mogel imeti zraven. Dom je iz cone udobja, tudi njegov kanal je v bistvu v temu, tako da še enkrat, pejte pogledat. Vid, hvala ti. Vse za dober namen, ni problema. Eto. Veseljam, jaz sem uživo. Jaz in moja ekipa smo danes čist zmatrani, ni šanse, da gemo šteti, koliko smo zbrali. Pejmo spat, pa se vidimo jutri popovdne. To je to. Včeraj smo skupnimi močmi zbrali 410 kg pasje in pa mačje hrane. Brez besed, iskreno nisem pričakoval take številke, sploh, ker sem gledal tistih vozičkih, tako da jaz sem neizmerno hvaležen, vsakmu, ki je včeraj pomagal, pa dejansko zadovoljen. Zdaj smo pa prišli pred zavetišče Gmajnica, kjer nam bo ena izmed zaposlenih mečkom pokazala naokol, pa odgovorila na par takih zanimivih vprašanj, ki mislim, da nas vse zanimajo. V zavetišču imamo trenutno kar nekaj muc, vsaka muca ima svoj boks, razen seveda, če mucke pridejo v leglu, oziroma so najdene na isti lokaciji. Imate ful lepo tele bokse, sploh nisem pričakoval, vem, da ima še vsaka prav izhod svoj na balkon, ne? Tako, tako, ja. Tudi zelo lepo opremljeno, lepo imate. Prvič sem v zavetišču, no, tako da ne vem, kaj ne pričakujem. Koliko časa pa misliš, da približno bo ta hrana zdržala, ki smo jo danes zbrali? Zdaj, glede na to, da trenutno imamo v zavetišču okrog 150 muc in pa 64 psov, jaz mislim, da tam nekaj dober mesec, sot mesec nekaj tazga. Mislim, res smo veseli, da smo lahko pomagali. S celo ekipo smo se ful potrudili, tako da, če lahko v bistvu z 6 urami dela pomagamo, za en mesec hrane smo... Zmagali vsi, ja ne? Zmagali, dejansko zmagali, ja. Kaj bi pa rekla, kako pa lahko vsak gledalec, ki zdaj gleda ta video, pomaga živalim v zavetiščih, ali pa da sploh ne pride do tega, da pride v zavetišče? Zdaj, seveda, vsi vemo, lahko pomagajo z donacijami hrane, tako kot si to naredil ti. Ali pa mogoče doma, če imajo kakšno stare rjuhe, odeje, deke, prevleke za kovtre, polštre, kakšne polštrčke manjše, da se jo naše mucke bolj počutile, lahko to pripeljejo. Kako pa ne pomagajo, da bi mi imeli manj živali, je pa v bistvu tako. Seveda, prva stvarka je steriliziraj, kastriraj. In druga stvarka je, vedno dobro premisel, preden žival posvojiš, ali si ti primeren lastnik za to žival. Oh, koliko so lušne. Oh, kaj ne tortilice majhne. Koliko lepo. Živjo, kako je pa vama dvema ime? Že imajo ime? Ne? Ne, lahko pa izbereš ti. Lahko jaz izberem? Tako je. Tale bela mi izgleda kaj ena Nikolina, iskreno. Tale ta desen, ima je to moška, koliko je lušten. Tale je pa kakšen Aleksandar, Nikolina in Aleksandar. No, to je lepa zanimiva izkušnja. Evo, takole, zdaj tukaj imava kuške, oziroma imava pse. In trenutno imamo tudi v bistvu čisto vse bokse, ki so v
na pasji oddaji v bistvu polni. Tisti psi, ki so najdeni, jim damo imena mi, oziroma naše oskrbnice, psi, ki pa jih lastniki predajo v zavetišče, pa seveda imena obdržijo. A ne? Kako pa, naprimer, če pride ena žival, da jo najdete na ulici, a pa je nekdo pripelje, da nima čipa, kako zvete, koliko je stara? Po zobeh. Po zobeh? Ja. Aha. Tako da to je v bistvu ocenjena starost. Aha, okay. Za mladiča bo že približno bolj natančno vedel, koliko je star, za odraslega psa to že veliko težje. A ne? Ja, kužki so žalostni, seveda, ne? Pač to je ena stvar, želijo si svojega človeka, ja. Po drugi strani so pa tudi trenutno pasji dnevi, tako da jim je to troče. Koliko bi pa rekla, da na letni bazi v tem zavetišču prejmete mačk pa psov, pa koliko jih dejansko gre? Aha. Kako je nekak ta razmerje med sabo? Zdaj, načeloma, na letni bazi približno nekje sprejmemo okrog 2000 živali. 2000, torej, okay. Od tega je 1700 mačk in pa približno za 300 psov. A to je zato, ker mačke toliko bolj bežijo od doma ali zato, ker lastniki jih dejansko pripeljajo? Ne, v bistvu je... Eden izmed razlogov je zaradi tega, ker ljudje ne kastrirajo in ne sterilizirajo svojih mačk. A, pa dobijo mladičke, pa kaj jih je... prinesejo sama, kako? Ne, jaz mislim, da sicer to se ne dogaja, ampak je v Ljubljani in v okolici seveda, po Sloveniji, nasploh težava z mucami, ki kotijo v okolju. In kljub temu, da mi se trudimo, probamo sterilizirati čim več mačk oziroma inkastrirati mačkonov, je še vedno to premalo. Ne? In tle bi jaz sigurno pozvala vse lastnike, pač, da ne sterilizirajo, ne kastrirajo, ker živali je zapuščenih je ogromno. Enač, gospodična Maja, jaz bi se ti rad zahvalil za pomoč danes, da si mi razkazala zavetišče. Mislim, da smo definitivno naredili en korak k ozaveščanju, kako je dejanska situacija zavetišč, kako lahko vsak gledalec pomaga, da se bo vsak dan zboljšala. Ne? Če pa ti zdaj še hočeš kakšne zadnje besede dodati, pa kar. Ja, jaz bom pa v bistvu rekla tako, da se, Andrej, te ful lepo zahvaljujem, da si se sploh spomnil na nas, da si pomislil, da so tudi živali tukaj, da potrebujejo v bistvu pomoč, potrebujejo hrano in da si nas obiskal, no? Da smo ti lahko razkazali naše zavetišče. Je dober občutek nekaj dati. In zdaj, ko imam vašo pozornost, čempi moji, se vam moram zahvaliti. Zahvaliti se moram, zato ker smo prišli do 20.000 naročnikov na mojemu YouTube kanalu. Zadnje leto pa pol sem konstantno delal, vsak teden pisal scenarije, pisal plane, plačval snemalcem, ali ne lih nekaj velik. Res sem dajal velik truda noter, definitivno ne bi bil niti na eni desetinki te stopnje, ki sem, če ne bi bilo vas in vaše podpore. Cilje imam visoke, veste, da sem delovan in gremo next level. Let's go, champ! Hvala vam iz dna srca, pa se vidimo naslednji teden. Aj, čas!